mislim, to, da bi, mislim, ti bi itak bilo to fenomenalno. Ja. Sem ti napisala, kako je z mano, z mano pa z nastopanjem, pa s temi zadevami. To se je, jaz sem se prav odločila v nekem trenutku, recimo, jaz se dobro počutam, prvič imam izkušnjo s podcastom, da sem v tem smislu, da nastopam kot gost, a ne. To mi je nekako ok, ker mislim, da se ne jemljem več tako resno, da zmorem odmisliti pač, a ne, ta del te neke javnosti, a ne, kaj govoriš in tako naprej, a ne. Ampak, recimo, jaz se ne počutam dobro, če je skupina večja od tega, kar jaz mislim, da lahko še feedbacke direktno poberem. To se pravi, tam 12, 14, 15 ljudi, recimo, to še nekako je ena skupina ljudi, kjer jaz lahko delim sebe, da rečem, pa ne govorim zdaj sebe, da govorim o sebi, ampak a ne se z vsako vsebino, kako jo prenašamo, kako poudarke, o kateri stvari govorimo in tako naprej. Govorimo o sebi na nek način, tako jaz gledam na te stvari. In da se jaz dobro počutam in da govorim posebej po dogodku, se vtisnem si in the heat of the moment, ampak ta del mene, ta nesiguren del mene, ko sem rekla, imposter sindrom varianta, ne, ta potem ruminira in overthinka a ne, je pač in recimo neka skupina 150 ljudi, en velik nastop, ne vem, kjerkoli, a ne, to mene spravlja preveč v stres. Že sama priprava se težko tudi pripravljam, ker je meni to tako in to. Pa se mi zdi, da je nekaj to tako, ne, mogoče ne toliko vsebinsko, kot sam prenos, sprav morala bi na tem delati, mogoče coachu, mogoče ne vem, nekaj v zvezi s tem, to ne bi več investirala časa, to od tega ni živim, ne rabim, ne. Da bi pa kar zdaj to tako malo, zato ker imam pa jaz nekaj zapovedati, ne. In se pravi, ne dvomim, kaj imam zapovedati, ampak se mi zdi, da je velik del odgovornosti, če nastopaš pred večjo publiko ali na televizijo, a ne, moraš biti malo odgovoren, da to tudi počneš na način, ki je ok, a ne, ki ima nekaj standardnega, rečem, ne. No in tukaj se mi zdi, da mi manjka in zato sem se odločila, da to ne počnem in se dobro počutim. Enostavno sploh sploh odbijam že v sami ideji, recimo. A bi vi, ne, hvala lepa, to jaz ne počnem več. Zdaj si me če zafrustrirala. Zakaj? Vso to odgovornost si ležila, kaj sem pa jaz grel, kaj pa jaz to dobro. Saj še dobro, da to ni taka velika platforma ljudi, a ne? Ti se kar to laš, zdaj še kmalo bo sestal. To bo sam rasel. Ne se, ampak ravno to se mi zdi lepota teh long forum. Da ni tisti televizijski 30 sekund izjava. No, tisti pa sploh. Tisti pa sploh. In jaz mislim, da zato so verjetno drugi pametni ljudje že kaj analize delali, ampak to je definitivno razlog za uspeh podcastov. Da imamo potrebo, da človek eno misel razvijanja do konca pove, brez da je, mislim... Točno to. Še malo pa oglasi, pa mislim, ti ljudje z ihto in krčem probajo in hitro govorijo in drdrajo in mislim, mi nimamo nič od tega, unino povedal do konca, misunderstandingov je en milijon, ne, sem res prav žalosten. Ja, škoda. Škoda, da... Sigurno, ne, to je pri podcasti glavna stvar, po moje. In tudi, ker sem s tem arhitektom, tem Avstrijcem, ne, na koncu, kdo pa to posluša, to gre v skrb, glih o tem je poanta, da ti pač govoriš, se ne vem, ali bo zelo trajalo, uro pa pol, 2 ure, 3 ali pa 4 za mene, čisto vseeno, ne. Ampak da ti lahko se tudi ustaviš, pa nekaj pomisliš, pa nekaj poveš, no. Tako, evo. Viš, jaz sem se tudi prav malo, okej. A pa se pripraviš? Ja, malo se pripravim. Ni to tako kao ne, malo moram imeti skeleta, da večkrat vem, kaj. Včasih sem delal zelo tako, vsa vprašanja in kako bom pelal pa to. Včasno, 5 podcastov nazaj.
Ne, zdaj pa sem tako v grobem. Rad bi tole. Okay. Ampak vedno se potem zgodi, da nekje odnese nekam drugam, pa gre sem, pa levo, pa desno, pa se kaj spomnim, pa se kaj zamena, pa še kaj pozabim na koncu, ampak se ni bistveno. Ni bistveno. Tako da, ja, moram pa se malo. Ja. No, super, da vsaj eno od naju ve približno, kaj bova pa. Moja današnja gostja je Nika Dev. Jaz sem Niko spoznal v bistvu še v mojem prejšnjem življenju, ko je naša firma delala za Pop TV in živo se spomnim ene scene. Bili smo tam na sestanku, mislim, da s tem mladim Megličem, pa Vrabec, pa to in neki prav končno debatiramo o spletnih straneh, na kar se nenadoma odprejo vrata in noter vstop Nika, tako kot, mislim, že me je spominjala na, kaj je bila že tista odstojna Elden Vatinec. Cruella de Vil, žuk, prije noter, vse popede na ti to, Vrabec to, tak, pomf, in gremo ven. Vsi smo tako, Okay. To je bil moj prvi stik s tabo. No, pa smo se še parkrat srečali, ker smo tam na Popu delali, ampak potem sem nekoliko tudi zgubil stik in sem pa tja, ki je od tebe slišal bolj prek moje Alenke, ko ste delali za Simobil. Ja. Dokler se nista z Mižetom nenadoma v enem trenutku si me poklicala, da bi vidva delala Hišo na morju in še danes mi ni jasno, kje sta pravzaprav najdla mene. Pri vseh, ker dejansko se prej nismo tako poznali, da bi se prav intimno poznali, ali pa direktno, ali pa da bi jaz verjel. Mene je zanimivo, da logično bi bilo, da seveda, ker smo midve z Alenko zelo intenzivno delali, govorim midve, mi smo bili tam ena krasna ekipa z enim krasnim projektom Remisli, ki še danes po mojem... Na Simobil. Ja, jaz mislim, da vsi, ki so sodelovali ali pa bili uporabniki tega streama, da rečem, ker je bila malo kompleksna zadeva, tako nek, v bistvu še danes ljudje, ki to poznajo, imajo pač, mislim, izjemen projekt je bil, kakorkoli, in zato lahko posebej imamo podcast na to temo z Alenko mogoče. Tako, kot sem rekla prej, da bi to naredili, ampak zdaj, da se vrnem od kje mi, logično bi bilo nekako, ja, seveda, z Alenko se pogovarjajo, kva pa ti, ti si od Mateja, pa tako nekako, to nima nobene veze z Alenko. To ima veze s Facebookom in s tvojimi objavami, tvojih skic in seveda maket. Se pravi, meni je, jaz sem prej sodelovala v kakšne manjše stvari, ki smo delali, prenove ali pa prejšnje stanovanje, pa ko sem bila še samska pa tako naprej, z Mičom Trepo, to je bil mogoče v bistvu ta prvi arhitekt, ki sem imela kakršenkoli stik z njim, on je stara šola, on je to vse na roko, z barvicam, so bili tudi, sem bila vajena tudi tega nekega procesa, da to izpod rok nastane, da to ni nek računalnik, se dobiš na eni kavi, spiješ kozarček vina, pa ti kaj ni všeč, pa vzame svinčnik, pa to, to, pa veš, pa te poti, pa tako laufa, pa tukaj prehod, pa v glavnem ta neka logika tudi vaša, kako arhitekti razmišljajo tako. Jaz se veš, da jaz zmeraj rečem, sem en četrti arhitekt kukar, skratka, imam to rada vse, mislim, da kukar, pa zanima me. Dovolj me zanima, da... Dovolj te zanima, pa dovolj imaš afinitete, da... Tako. No in v glavnem, zdaj, ta projekt, te hiše na morju, je bil pa to je projekt ljubezni, v tem smislu, da je to prvi najin projekt z možem, ko
ni nekaj njegovo, pa jaz prijem zraven, ali pa moje, pa on prije zraven, tako, ne, to sva mi dve iz nule skupaj se lotile, ne, in res iz nule. In je bilo meni pomembno, da to raste na ta način organsko, tako da rečem, ali pa prav plastično izpod rok in tako naprej. In mi je bilo tuje, da, ali pa niti nisem razmišljala, kaj ne želim, ampak želela sem, da je to nek način, da je to nekdo, kjer jaz vidim, da je to nekdo, ki zna krasno risati, ki ni samo vešč, ne vem, računalniško in tako naprej. Se mogoče jaz ful krivico delam mladim arhitektom ali pa drugim arhitektom. Jaz ne vem, mogoče vsak arhitekt zna to, kar ti znaš. Jaz ne vem, mene pač ne da pa vsak to na ogled, v tem smislu, in ne razume očitno vsak na isti način kot ti, da je to del v smislu, te obrti, jaz raje rečem umetnosti. Se pravi, ti moraš imeti neke umetniške, ja, tako jaz to razumem. In kaj je maketa, in pol še ta maketa, in pol te skice tvoje. In ne samo skice, če se spomniš, ti si kdaj kakšne detajle objavljal, mislim, da že dolgo časa nisem nič videla, pa tudi malo manj spremljam zdaj ta Facebook, pa tako, ampak v glavnem, veš, na splošno, pa si kam šel, pa si kaj narisal, pa tako, mislim, meni je bilo to super. Skratka, tukaj mi je bilo, to mi je všeč. To mi je všeč, to meni na dušico dobro sede. Pa so se pa pojavljale te makete, mislim, da teh tvojih sodelavcev, študentov, ne vem, kakorkoli, se pa vrhunsko. Se pravi, nekdo, ki ne samo da reče, da seveda umešča, kako imate že strokovne izraze, mi umeščamo v prostor, pa tako naprej, ampak nekdo to umešča na ta način, da želi sam to videti, ali pa želi klientu, kar je bilo meni še bolj pomembno, prikazati na ta način, da to res jaz, ker nimam teh predstav istih, kot jih ima nekdo, ki je to študiral, vsak dan s tem dela, da mi pokaže moj hrib s mojo hiško in kako sosedna hiša zraven gleda in kako bo to, pa če se hočem še malo poigrati, pa še lučko malo obrnem, glede na sonce, pa me celotno predstavo, mislim, to meni približa, to mene pomirja v procesu. Ker veš, da je proces poln enih strahov, sprav, meni je lepota sodelovanja, mislim, da smo mi to imeli, ravno v tej meri, da je toliko varnosti in toliko zaupanja, da tja, kamor me ti peleš, in jaz ne vem, kam me ti peleš, zato ker jaz nimam istih predstav kot ti, jaz ne vem, kam pa še ti ne ve, pa tako, se pravi, mi da si moramo dosti zaupati in imeti dovolj mora biti varno, da se lahko zelo iskreno pogovarjava, zavračava ideje, si rečeva, ne, pač to ne bo, ali pa to bo, v kjerokoli smeri, recimo, veš, da smo imeli 1000 takih stvari, da zdržimo frustracijo, tiste negotovosti, kako bo to v real life, kako pa bo, mislim, ker pač ni poti nazaj. Mislim, je, pa so popravki, pa tako naprej, pa kakšni so, ampak ne želiš na te velikih stvareh, se pravi, fino, pa seveda, jaz sem, ne vem, je to dobro ali slabo, jaz sem mogoče malo bolj izkušen klient, sem prepričana, da drugi več gradijo, ampak jaz sem že kakšno stvar, da govorim, v bistvu, ko govorim jaz, nisem s tem tudi partnerja, mižeta, ampak bom zdaj vse govorila, ker sem danes jaz tukaj sama. Ampak v glavnem, ja, tako, če si malo v tem smislu izkušen, da si kdaj že kakšen projekt imel, potem se vedno bolj imaš bolj skristaliziran, kaj ne želiš, manj mogoče, kaj želiš, ker to še ni videno, to še ni izprobano. Kakšne stvari smo pokopirali, v tem smislu tisto, kar res sede, ne vem, višina pulta v kuhinji, non-debatable, to recimo kakšne stvari veš, lahko je to cela drama, ti rečeš med na 95, ker si zato, ker si visoka. Ne, zakaj? Mislim, če ima cel svet tok pa tok, to bi lahko debata, v tem primeru pri nama recimo ni bilo, smo se pač strinjali. Hočem reči, zadeve so, pač strah je in ga je treba zaupanjem, se treba za rokco držati tekom projekta, in to traja. Sprav, to ni nekaj, kar en mesec počneš, v našem primeru, ker je še korona, je pa to sploh, se tukaj držimo drugega za roko v tem smislu, v želji, da bo na koncu spadlo tako, kakor smo si vsi, kakor si predvsem ti z najboljšimi nameni želel, in da jaz, da bom imela, kakor sem si predstavljala,
nekako ti pa si mi pomagal usmisliti in predstavo narediti. In to makete, skice, umestne skice, ki imam jaz vsako skenirano in spravljeno v albumu, vsako tvojo idejco vmes ali pa čak me Matej ne štekam, kaj mi govoriš, čak ti bom jaz narisal, tvoja puščica, un ven, pero, uno tvoje, ne? Pa nekaj narisati, meni je bilo to valuable, mislim, meni je bilo to neprecenljivo. Jaz si ne predstavljam, kaj naredi nek arhitekt, ki tega orodja nima, recimo, ali pa ne uporablja tega na ta način, ne? Ali pa kaj render dela tam, ali ne vem, ne, sprav to me je mene fasciniralo. Se pravi, dejansko to, da si videla, kaj jaz objavljam na teh družabnih medijih, ti je toliko zarezoniralo, da si rekla, to bi bilo pa to, da... To je meni o tebi in kako ti svoj posel razumeš in kako se ga lotevaš in kako se greš s klienti, povedali vse. Torej, to je bilo, zakaj bi jaz želela s tem človekom, točno s tem arhitektom, ob vseh, ki si rekel, če jih je pa toka, ne? Ne, ampak tale pa se gre takole razmišlja. No, zanimivo je. No, to recimo nisem vedel in ko sem malo študiral, v bistvu na to vprašanje sem se že večkrat spomnil, pa sem pa pol spet pozabil. Ampak da dejansko nikoli nisem prišel do dna temu, kje sta, ker mislim, da res nismo prej poznali. Ne. Ja. Tako, poznali smo se, ampak nič tako intimno. Pa se me najdejo tudi neki, ki pogledajo, dobijo 3 ponudbe od arhitektov, pa primerjajo, pa pogledajo, kaj jim kdo nudi, pa na kakšen način pa se odločijo. Tukaj se mi zdi pa, da je bila zelo straightforward odločitev, čeprav se nismo niti vedeli. A si že bil ti takrat toliko izpostavljen, recimo zdaj si praktično outsideri, ambienti, ne vem, te zadeve si več ali manj nekje že prisoten, ne, so posod, veliko si objavljen, no. Takrat nisi bil toka, ne? Ker jaz recimo, jaz tudi vidim, da šele zdaj malo, jaz ne vem, ali sem prej to manj gledala, ali sem pa druge gledala, ali ne vem, kakorkoli, mogoče, če se spomnim, kaj sem jaz, ne vem, 10-15 let mogoče bi ti zdelo en dom, ker sem jo zmer prelisala, govoriva o afiniteti, ali pa če daš to na stran, to te pač ne zanima, pa nisem pa recimo gledala, ne vem, če so že bili ambienti, takrat se ne vem, ali pa mislim, da ambientov ni bilo, ali pa so se ravno začeli, pa so takrat ravno pri nama doma z Alenko posneli. Pa v hišah mogoče, da je bilo par hiš objavljenih. No, nisem te tam poiskala, ker zdaj tudi jaz razmišljam, prav res nobenega, v bistvu predznanja o tem. Je pa res, da takrat, ko smo mi začeli, je bilo bistveno, če pomislim, koliko od vseh teh projektov, pa tukaj niti niso vsi, je bilo takrat, ko smo mi začeli, je to mogoče 4-5, ne? Ja. Je bilo tako narejenih, ali pa še kakšen od teh na risalni deski. Ti moram pa novo slikico prinesti. Se bomo nove naredili. Ja, seveda, ja. Ups, ja, se bo. Sem že dogovorjen z Miranom. A si, ok. Čeprav tam je dobro. Tam je dobro, ker je tam v tisti niši, mislim, da še en kolo, pa neki tako. Ok, ja. Ni šlo, ja. Ful mi je bilo dobro, ker si rekla, viš, to si moram pa prav zapomniti, ampak je res tako. To, ko mi skupaj delamo, mora biti varno okolje, da si upamo reči, to ne, to ja, to tako, to to tretje, ne, se pravi. To je pa res pomemben. Pa mi ni še nikoli tako na misel prišlo. To se bolj v drugih kontekstih uporablja ta izraz varno okolje, da nekaj rečeš, ampak res, tukaj je bistveno. Ja. No, ok, to me je zanimalo naprej, se mogoče bomo še nazaj prišla do tega, ampak a veš, tako, kdaj srečaš kakšnega človeka na cesti, pa mogoče se ti zdi zelo podoben nekomu, ali že po fizionomiji, ali pa po gestah, ali pa s kom govoriš, pa ima čisto isti način komunikacije, kot nekdo. To se meni redno dogaja. Ne? Nekoga srečam, pa mi zdi, ta je pa tak, kot ne vem, recimo, lahko se to zgodi čisto na drugem koncu sveta tudi.
Dobar, ne na Kitajskem, tam ne srečaš tazga kot tukaj, ampak tako v principu. Nikdar pa še nisem srečal nekoga tako, kot si ti, da bi rekel, da bi imela ti enega counterparta ali pa neko zrcalno podobo ali pa nekoga. A res? Okay. Res. Ej, to prvo spet, ko sem malo razmišljal, o čem danes, gotovo ne. Nika je pa one of a kind. Res, tako, mislim, čist tak poseben model po izgledu, po načinu komunikacije, po odnosu, po vsem. Okay. V bistvu me zanima, ker pa razen tekom procesa snovanja hiše smo si prišli blizu, ampak v današnjem času. Nimam pa pojma, kaj pa je naredil to Niko, ki je taka, kot je zdaj v današnjem času. Se pravi, ti si originalno iz Ljubljane? Ali? Ja, jaz sem Ljubljančanka, tako, iz Šiške. Iz Šiške? Šiškarca. Šiške, kaj bratov, sester? Imam brata, 10 let starejšega brata imam. Kaj bi rekel, da je tebe oblikoval, recimo tako? Tako, če bi milestone se mogel recimo, par stvari, ki te je zgradil, da si to, kar si, do recimo, pa ne mislim do danes, ampak do neke te poslovne kariere, ki jo bo mogoče se pa še posebej dotaknila. Mislim, to meni ni težko vprašanje, zato ker veš, da sem psihoterapeut. Si se že izprašala. Tako je. Tako da mogoče ne v tem smislu, kaj so neki prelomni ali pa ne vem, pa mogoče tudi ne tako dramatično, kaj meni oblikovalo, ampak tako sigurno neko dejstvo, da sem pač tega družinskega okolja, neke mlajše sestre, z 10 let starejšim bratom, to se pravi ta neko med kukar brata, pa hkrati biti edinc, neki ta dinamika. Potem definitivno odhod v Nemčijo, mi smo živeli v tujini, oče je bil v Frankfurtu, se pravi od 5. do konc osnovne šole, sem živela v Nemčiji. Tega že nisem videla. Ja. To se pravi neko... Koliko, 2 leti, 3 leta? 4 leta smo bili. 4 leta smo bili, tako da sem se vrnila potem direkt v srednjo šolo, zopet neka prelomnica. Skratka, ta Nemčija je bila zelo merodajna v tem smislu, da sem seveda prišla tja brez, da sem znala besedo nemško. Sem bila v prvem polletju že polno ocenjena, to pač ne zato, ker sem jaz tako izjemna, ampak je to normalno, če si 14 let, pa si dnevno vržen v konverzacijo z ljudmi, ki ne govorijo tvojega jezika, tako se pač tudi najboljš naučiš. Tako da superca, sprav ta nek še en jezik, sem že prej, s 6 leti sem se jezike učila, sprav angleščino, sprav sem imela že 2 tuje jezika, to je pomembno za kasneje. Biti v nekem novem okolju, to sem razmišljala, ko potujemo ali pa recimo tudi, če smo dlje časa nekje, spoznavamo, ko ljudje rečejo, ja, pa sem videl samo, ne vem, neki pa tam sightseeing, ampak pa sem pa rad z domačimi ljudmi, da malo vidim utrip, Nič ne vidiš ti v 3-4 dneh ali pa v enem mesecu, če si, mislim, je malo to, ampak res razumeti kulturo ali pa tudi jezik, govoriti na način, da ti štekaš, kdo so Nemci. Da ti, tudi recimo poslušati politično dogajanje ali pa ne vem, dogajanje v družbi, pa vedeti, kako to Nemci razumejo, Ko smo prej govorili o podcastih, Ko poslušam nemške podcaste, recimo. Sem videl prej, kaj si pokazala. Ja, se jih zdaj, Prav v nemščini jih poslušaš? Ja, seveda, se je tudi meni čisto tako, ja. Okay. Ampak jaz jih poslušam razumevajoč Nemce in nemško kulturo. Biti z njimi, živeti z njimi, gorati z njimi, z vsemi tistimi in krivicami in predsodki, ki jih ima vsak pač narod, ampak to, če tam živiš in si na ta način integriran, kakor je lahko samo osnovnošolec pa srednješolec, manj na delovnem mestu, tam je že multikulti, ne vem, gore in dole. Sem bila pa direkt v osnovni šoli, in to še v enem takem
To je bilo še v času pred to veliko integracijo, takrat je bila to velika tema. Ja, to je bilo pred Merkelco, in tako naprej. Skratka, in sem bila jaz skupaj še z 2 sošolcima, z enim Turkom in z enim Špancem, edina, ki ni bila Nemka. Spravo, to je bila izredno nemška šola, gimnazija. Oni imajo od 5. naprej gimnazijo in tako naprej. In tudi, skratka, kaj hočem reči, samo na ta način ti vidiš, recimo, na nek način ostanke nekega velike bolečine 2. svetovne vojne v nekih ljudeh, ki so še vedno mogoče malo bolj desno in so recimo tvoj Fox. In te tudi tako obravnavajo, tebe in 3 ostale tujce znotraj, tako, pa zgodovina, kako predajajo oni iz svojega zornega kota, kako pa, kaj so pa moji sošolci poslušali takrat, o Titu in o ne vem, kaj je že bil njegov Rex, ki mu je rešil življenje in heroj in tako naprej, in pa ti tam vidiš neko drugo zgodbo in tako. Mislim, to so neke stvari, da malo drugače lahko razumeš pač okolje, kakor bi ga, če bi samo prišel delati ali pa študirati kasneje pol in tako. Tukaj, to me je sigurno pečatlo, biti, se pravi, res v središču te kulture nemške in družin, ker hodiš na obiske k nemškim družinam, pa kaj to pomeni priti v nemško družino, pa kako to izgleda, pa moja mama, ki seveda hodi v službo, pa tiste mame, ki ne hodijo v službo, pa moja mama, ki nima ideje, da bi mi malce dala za v šolo, ker to mamice druge delajo, ker pač pripravljajo malco, ker tam ni seveda organizirano tako kot naših, moja mama se ni spomnila, jaz pa nisem rekla, jaz sem bila, 2 let lačna, ker mi ni prišlo, rekla ti mami, meni je treba nekaj zajezdati, mislim v tem smislu, Oni pridejo, odprejo, so imeli vsi to, se veš, tako kaj danes, gledamo na Instagramu, in tako naprej. No, recimo, to je bilo pomembno, da sem jaz razumela, da obstajajo neka druga okolja, ki so zelo drugačna. Da vdele izgledajo isto, ampak so zelo drugačna in kaj to pomeni kulturna, sociološka razlika. Vprosti sem tukaj mis, kaj pa sta delala mama pa oče? Oče je bil, v bistvu je delal v General Exportu in je bil zastopnik potem, spravo, on je bil inženir, elektroinženir, je v Sloveniji za Genex delal in je tukaj delal za Siemens, velike turbine, ne tribune, ampak turbine Siemensove in tako naprej, Litostroj in te zadeve. Ko pa je šel v tujino, je pa zastopal, mislim, da Palomo ali pa kaj takega, nekaj v tem smislu. Skratka, se je tam s papirjem celo ukvarjal, v veliki meri, kakor, ne vem, upam, da se v grobu zdaj ne obrača, da ga nisem kaj narobe predstavljal, ampak pač mandat 4 leta je imel pa možnost podaljšati, ampak se pol nismo odločili. Se pravi, on je za našo firmo delal tam? Ja, za Genex. Ampak on je bil tisti, ki je šel delala, pa praviš, je tudi mama? Mama je tudi delala, ona je pa bila tukaj v Kompasu v službi, Kompas je takrat bila firma in tako naprej, je imela tudi seveda poslovalnice po svetu in je tam skupaj, mislim, da je bila tam pač Neda, evo se jo spomnim, gospa Neda, ki je to vodila in je bila moja mama z njo v tisti pisarni, 2 sta bile v Frankfurtu, kjer so imeli pač to zastopstvo, tako da je tudi ona, Naša logika dela, da pač mama ni bila za doma biti, normalno. Kar je bilo ful čuden. Za njih, za Nemce? Ja, jaz. Mame so bile doma? Seveda. A res? A veš, zdaj si ti predstavljali, ko so, to mi je tako, ko sem šla jaz na rojstni dan, sem bila povabljena, govoriva zdaj, ne vem, vse 6-7 razred, 6 razred, ajde, in si ti povabljen in prideš tja in so tam balončki, tako malo, kot je danes, tako vse je malo animirano, organizirano, tam je neka mama, vsa zritana, to vse, to sendvički, tortice, vse, veš, kakšne so bili na žuri leta, mislim, a veš, morava gledati, to je 30, ne vem, 40, ne vem, koliko let nazaj, moram računati. O moj bog, ja, 40 in tako. Spravo, socializem, Jugoslavija, super, zelo simpel,
malo kruhka, pa malo majoneza, pa malo poli, pa ena kumarca gor, recimo to se spomnim, recimo take stvari. Ne. Tam je že to bolj na poskok, je že zelo drugače, in so starši zraven, se pravi, mama je zraven, tudi da je to vse proper, pa da je to v redu, pa da se vsi lepo obnašamo, pa tako naprej. Ko so te isti prišli k meni domov, mislim, pa v istih letih, jaz sem čisto popularna ratala, zato ker moja mama je pač zaprla vrata, mi smo imeli tam malo cak, predvsem sem nas pa pustila same. Veš, da smo se šli takoj v flašo obračati, pa ljubčke smo si tale, tako naprej, mislim, to je bilo, wow, veš, kakšne žure pa neka dela, veš, ni bilo več tako, ampak hočem reči, to je ta prisotnosti mame, mogoče malo te saj jaz jo tako vidim, pač homestaying mom, se to je koncept, ki je tako v Ameriki, kot je v Nemčiji in je še vedno dosti prisotno, se spreminjajo stvari, ampak je še vedno zelo prisotno. Ja, se že vrtca nimajo za sploh prvih, ne vem, 3-4 leta, ker je to resen problem. No in v glavnem, in pa se jaz vrnem v Jugoslavijo še takrat, in sem dost že, se pravi, jaz tam doživim popolnoma drug šolski sistem, tako da, če bi na hitro mogla reči, tako malo bolj valdorfska varianta, tako bolj po sklopih, se pravi zelo detaljno, pa zelo v eno temo se vleče, saj v tej moji gimnaziji je bilo tako, in sedimo v obliki podkve, ta neka ne rabimo rok dvigati, pač se oglašamo, debatiramo. V Nemčiji, in potem jaz pridem nazaj, tam so že malo prve lumparije se malo že dogajajo, že kakšen prfok že malo znori, recimo, ko smo malo že, veš, malo te, ko smo že toliko stari, 13 let pa tako naprej, 14 in pol, s 15 jaz pridem nazaj v Jugoslavijo, na Polane, ne vem, kje si bil ti v srednji? Jaz sem ti si bil že, v glavnem iz Polan ljudi vejo, Bohana in te, v glavnem poberem cvet ta starih prfoksov še, in na višku pubertete v končni fazi, in meni ni nič jasno. Mislim, meni je jasno, da ta plus minus pozicija tega prfoksa, ki ima, mislim, vso moč tega sveta in jo želi to demonstrirati, mislim, in sedi, zgrudi se, ne vem, zgrudi, nekaj že, mislim, prav tako neko, zabatiti, cvek, zgrudi te svoje kosti na stol, mislim, tako neke te poetične dodatke v tem smislu malo dramatizirati okoli tega, ti ne znaš, ta potreba potem, da se pokaže, kdo ima moč, in kdo je avtoriteta. To je bil čisti šok v negativno smer. Seveda. Da ti ne govorim o tem, da sem bila presenečena in že dojela takrat, že razumela to, da sem jaz v njihovih očeh, se pravi 15-letna punca, videna kot nekdo, ki je zdaj prišel v Duzun, in se nekaj gre, in je to treba spiliti, in je to treba disciplinirati in obrusati. Mislim, res imam grde spomine, iz vidika govorim prav prfoksov in ravnateljev, in ko se pogovarjam z možem, ki ima 10 let več, pa čista garda, isto razmišljanje, mislim, res hecen, zelo hecen, sem zelo hitro seveda se dojela, da wow, ok, v redu, I can do that, no problem, seveda, ampak ni bilo za nalaž, nisem jaz provocirala. Jaz sem enostavno samo, se spomnim, tam smo drkali rainforest, mislim, ta deževni gozd, ne vem, en let, sem imela vse podatke, ker pač smo en let obravnavali, je pač gospa Bohana, naj bo zemlja rahla, super drugača, ampak v glavnem je neko napačen podatek dala. Meni se ni zdi nič takega, če jaz pač rečem, se opravičujem, ne bo takole toliko pa toliko hektarjev, ne vem, samo zato, ker sem vedela, jaz nisem razumela, da tega ne smem.
Dejansko je bilo tako, da nisi smela. Marija, en let me matrala zaradi tega. Mogoče jaz tega nisem nikoli doživel, ker nisem nikoli nič vedel, kaj tazga, ker mi bo narobe profesorji. Mislim, jaz hočem samo, če me poslušajo kakšni sošolci ali pa če me bojo poslušali, seveda, jaz nisem bila neko umirjeno deklica v ozadju tiho, seveda prepotentna, na nek način logično, ampak hočem reči, da jaz upam, da se današnji pedagogi ali pa da se neki, da gre vsem tukaj to naprej, da razumejo te porive v teh mladih ljudeh, zakaj se vam meče, kaj se zares z njim dogaja, da to ne počne zato, ker je, ne vem, ali pa karkoli že, ali pa da se ne oglaša z namenom, da me bo zdaj kva ponižal, ali kaj mislim, je res, se ne more biti tako težko, če si nekoga ne disati, ne? Mislim, zdaj si pa wow, si frajerka, mislim, res super, zdaj si pa tam eno srednje šolo, ko si... Sodobno terminologijo. Hvala Bogu, to otroci prinesejo, pa klienti, no. No, tako da skratim. Mislim, da danes je mogoče prej drug problem, da pa noben roke ne digne, pa noben nič ne reče, pa se učitelji trudijo, da bi kaj ven izvlekli. Jaz nisem nikoli v nobenem času šolanja bil zunaj, da bi sploh lahko to razliko, tako da meni se je zdela ta šola tukaj čist normalna in sem šele pol skozi svoje otroke nekako videl, kaj vse imanjka oziroma kaj bi bilo pa lahko še drugače. Pa niti ne morem reči, da je bila neka slaba, ampak sigurno pa je precej prostora za improvement, kaj bi se vse dalo narediti. Mislim, tako zelo veliko, ne. Je pa zdaj edino vprašanje, ali je to možno spremeniti znotraj sistema, ali se mora sistem čist zamenjati, pa čist nekaj drugega, recimo neko vzporedno izobraževanje, toliko cveteti, da v bistvu to rata obsolit. Mislim, to ljudje se, mislim, da zelo intenzivno in tudi profesionalno s temi razmisleki ukvarjajo, ampak za začetek je... Sam kjeri se ukvarjajo, prosti? Ukvarjajo se te, ki so že tako v šolstvu. Ne vem, če se jih ukvarjajo. Se ukvarja kdo, ki ni v šolstvu. Ukvarjajo se psihologi, ukvarjajo se ljudje, ki posledice določenih stvari nosijo, mislim, ali pa se morajo damage control delati v zvezi s tem. Jaz mislim, da je na koncu se vsi ukvarjajo s tem, ker eden izmed momentov vzgoje pa oblikovanja človeka, tudi jaz ga omenjam v svojih milestonesih, ne slučaje, vse nas je to pečatilo tako ali drugače. Spravi, vsi se zares ukvarjamo na koncu z šolo in šolskim sistemom. Jaz sem rekla profesionalno pa full time, pa sigurno so to ljudje okrog šolstva, tisti, ki to izvajajo, tisti, ki to bodisi kritizirajo, izvajajo, delajo programe, ne vem, hočem samo reči, da niti ne razmišljam veliko o tem, kar pa sigurno lahko trdim, je pa, da je sam poklic učitelja ali že vzgojitelja, če gremo čisto v vrtec, se pravi narobe postavljen znotraj družbe, se pravi premalo cenjen, premalo plačan, tudi, ampak mi smo uspeli te ljudi, ki oblikujejo naše otroke in posledično družbo in našo prihodnost, spraviti na nivo, da so pasivni na nek način, ker aktivno ne morejo upravljati s problematikami otroci, vzgajati ne smejo, ker imajo odvetnike pa starše tako na glav, ukvarjajo se z otroci, ne z otroki, ampak z starši. Jaz ne vem, se si šel z otroki skozi šolski sistem, pa kaj so. Mislim, mene recimo vprašanje, ki so jih starši postavljali, recimo, ko je bilo treba iti na zimovanje za en teden. Že v vrtcu, pa potem tudi kasneje, ko so bili pa že dosti kukar veliki. Mislim, največji problem je bil to, a bojo v stiku z otrokom, a ga bojo lahko poklicali, a bojo telefoni, a bo spal, a bo jedel, pa moj fucking bog, no. A veš, mislim, da nimaš ti govoriva o zaupanju in tako naprej. Tam je nekdo, kam je šel res vsta zaupanje v neke ljudi, inštitucije, ki so nekoč imele in bile v bistvu tam zato, da smo mi, da so se, mislim,
Tega zdaj ni več. Ne? Ja, no, jaz občudujem tiste učitelje, ki so uspeli kljub vsemu temu ohraniti nek ta naboj, da res dajo sebe v to, pa jih otroci res tako. Vsi otroci zelo hitro na piedestal postavijo in rečejo, ta je pa res dober. Ja, se je tudi zajeban pa to, ampak vidiš, kaj cenijo. Ne? Exactly, je zajeban. Ampak važno je, da je fair. Ampak jim je fajn. Seveda, me je zopet tako. Važno, da je fair, važno, da je transparentno v komuniciranju, da oni vejo, pri čem so. Mislim, tako kot vsak starš. Vse tudi tacga starša, otrok sicer na trenutke mu gre TRD, pa mu je odveč in tako, ampak na dolgi rok, kar nazaj gleda, ali pa recimo, če je en starš zelo permisiven, mogoče pa vse samo na zabavo, ta drug pa bolj vzgaja. Na koncu, ko recimo mi poslušamo kot terapeuti te stvari, kdo je bil vzgojitelj, oni bojo tega vzgojitelja, ki je bil mogoče strožji ali pa definitivno okrog mej veliko bolj strikten, bo on tisti primarni, ki ga introjicira, ki ga posvoji kot nek model. Ne tistega, ki je bilo zmer samo fajn, pa vse je fajn mogoče tudi tak model imeti, ampak na trenutke, za življenje pa sigurno ne. Ker po drugi strani je pa ta problem ravno zaradi tega, ker je, ne vem zakaj, zato ker je šola pod takim presingom neke odgovornosti, to, kar si rekla, pa z odvetniki, pa to, čeprav jaz o tem veliko poslušam, dejansko nisem imel pa še nikoli tako first hand stika ali pa da bi šlišel, da bi se kaj takega zgodilo, tako da v resnici ne vem, koliko je zares tega. Okay. Ampak, recimo, sem se pa glih zadnjič pogovarjal z hčerko, pa jih med odmorom ne pustijo ven, in to srednjo šolo. Kje pa je tukaj zaupanje na kontrasmer, to se pa po moje, to se jaz strinjam z njo, da to pa tudi ni nekak način. Recimo, ona vem ti zato, ker imajo šolo brez telefonov in to se jaz strinjam. To telefon, rekla, jaz se, če ga kdo ga povzame, pa to ne more se učitelj skozi bakslet, komu ga bo jemal, pa ne jemal. To stran, dokler traja pol ga ni, in pa ga pa imaš, koliko ga pač imaš. Ampak to, da pa šola na drugi strani omeji, pa spet kaj otrokom komunicira s tem, da reče, vi pa zdaj vam je ura odpadla, ampak morate biti le v učilnici ali pa ne smete ven ali pa med odmorom. Spet je pa kontra. Ali pa otroci ne smejo se zadržati na šolskem igrišču po pouku. Ja, no, to je tako za mojo generacijo, to čisto nepojemljivo. In tako naprej. Mislim, ja. Tako. No, v glavnem, sva rekla, ta prihod nazaj, šok v tem smislu, pa potem tudi malo, seveda, jaz sem bila pol že 15 let stara punca, mene je začela že ta moda, pa to, pa tam se je dogajalo na polno, že prej tudi sem jaz videla malo vse te razlike, pa pol se tukaj mačkam poloviti okoli tega, kam zdaj jaz spadam, kdo sem zdaj, verjetno to identitetno že tako, tudi brez tega prehoda, ampak ni bilo najlažje, mogoče. Oziroma navzven zelo enostavno, se pravi, ni bilo problema najti stik, pa biti z ljudmi in tako naprej, ampak mislim, da sem en delček mogoče sebe, svoje osebnosti malo žrtvovala za to, da sem ta prehod sploh lahko speljala. Zdaj, če bi zdaj z vidika psihoterapevtskega gledala na to Niko, je tako. Sem mogla se človek se nauči prezentirati na način in tako naprej, kar tako. Jaz imam z velikim sočutjem gledam na tisto Niko takrat in dobro je speljala, ampak dobro, ok, to pač izkušnja, kaj me je pečatilo to. Tako je. Potem pa, kaj pa jaz vem, potem pa mogoče v tistih časih se je še to dal, to jest govorim zdaj ljudem, recimo, sem z njimi v stik, ko so stari toliko 20, 25, pa tako naprej, res je bilo enostavno. Jaz sem recimo bila potem, pa sem bila tam en faliran študent, kumi sem tisti faks neki, še danes mi to ekonomijo sem upisala, 2 leti bluzila čist, pa so starši pipco, pa sem šla delati, pa sem ob delu to študirala in tako naprej, v glavnem nisem imela nobene ideje, kaj bi.
Ampak to ni zdaj na to temo, v bistvu tega, kaj me je oblikovalo. Ampak oblikovalo me je to, kar je bilo pomembno za moj life, pa kasneje še mogoče tudi kariero, pa to, da neka blazna samozaupanje, da jaz govorim, govorim angleško, ker sem to itak sprot, pa od malega že, pa znam nemško, to kao itak druga mater in v 4 letih skozi šolo in pol branje in tako naprej. Francoščino sem se naučila, sem 3 jezike govorila res dobro v tistem času, pred 20 leti zelo slabo. Okay, ne bi zdaj, da mi rečeš, da poklič tam v Franciji, ki mi ne vem njega, ne. Ampak, se pravi, biti oborožen malo z nastopom, da rečem, kar zopet pretekle izkušnje, kako se je treba jeti, pa s 3 jeziki, pa nič prav drugega, se pravi, relativno, pa s to samozavestjo nekega svetovljanstva, se pravi, že samo zato, ker živim v tujini, štekam, jaz malo širši skop imam, kaj pomeni svet, razen shopping v Trstu, pa mogoče počitnice ne vem kje, ali pa smučanja ampak to, razumeti, da je svet drugačen velik, pa še pol, učila sem se tudi, starši so mi to res omogočali, sem razmeri pa 1 mesec nekje, pa sem bila v Franciji pa tako, pa 4 različne kulture. Kaj si tu hodila? Starši so, če so mi kaj dali, je bilo to, da so hoteli, ne vem, te jeziki so bili, mislim, da je imel, ali mogoče oče iz kakšnega kompleksa, ker je samo nemško znal, pa rusk, ker je bilo takrat to, v tem smislu, ambicije so bile očitno, blazno si je želel angleščino govoriti, pa mu to, v glavnem, jaz bom govorila jezike in to so mene res od malega načrtno, sem šla z 11 leti prvič v Anglijo za 1 mesec, eni družini. In sem od tam hodila skozi in v Francijo, zato da sem konverzacijo, da nisem samo učila se v tem smislu. In s tem sem tudi malo svet videla in to sem šla živeti v družini. Veš, mislim tako, to se... Skratka, jaz sem imela eno tako pozo in nekaj tako, da jaz se nisem bala sveta, nisem se bala potvati, nisem se bala ljudi, nisem se bala konverzirati s komarkoli, z pomembneži, mislim, jaz sem kukar obvladala to, so mi dobivala to dobre feedbacke, to mi je kukar šlo, in pol, pa 3 jezike, jaz ti povem službo, kjer češ, mislim, kar je danes nepojemljivo. Marsikdo danes ne samo, da zna 3 jezike, zna še marsikaj drugega, ta dostopnost in pa ne bo s tem prav veliko lifeu naredil. So res drugi časi, kar se tega tiče. Ja, ampak zakaj mislite to? Zato, ker danes jih zna zelo veliko 3 jezike. Prvič to. Pa še kaj, takrat ste bili pa taki res redki. Ja. Redki s tem dodatkom tega, kakor jaz temu rečem, svetovljanstvo. A veš, če hočem reči, če si napram vrstnikom sploh, če ti od 11, ne vem, hodiš po letališčih, da se to tako sliši glamorous, ni bilo toliko tega, ampak samo že ta izkušnja, da sem bila tako, hvala. Mačkam dramatiziran sem zaradi razumevanja, ni zdaj, ampak to naredi neko prednost, v smislu generacija. In pa dobivaš te neke potrditve in potem so ljudje tudi navdušeni, da to samo raste samozaupanje in s tem samozavest in tako naprej. In to so stvari, če me vprašaš, kaj mene naredili. To, da sem bila v nekih situacijah zelo zgodaj, kjer sem naredila izredno dober vtis, mi je to potrebovalo, that's the way to go. In sem imela eno tako shooting star, v bistvu karir, v teh mednarodnih seveda okoljih, ki točno take ljudi, kot sem jaz, iščejo še danes, se pravi overachieverje, in tako naprej, do pač, do pridkega konca, da rečem, ko soldat pade enkrat slej prej, v tem smislu, v smislu burnouta potem čez nekaj časa, kot moje zgodbe življenjske, ampak da sva tam, kaj me je naredilo. Ja, to, tako. Tako da to bi rekla, tako nekako,